sol. Z blagoslovljeno vodo se radi pokrižamo, z njo tudi pokropimo stanovanje, gospodarska poslopja, travnike, polja. Blagoslovljeno sol pa ponekod prinešajo hrano za živino, nekateri pa jo tudi potresajo po poljih in travnikih. Navadno jo zmešamo s kuhinjsko soljo in porabimo za soljenje hrane. To je eden od načinov, kako kristjani prosimo Boga, naj na priprošnjo svetega Štefana varuje nas, naše domove, živino, travnike in polja. Vemo namreč, da smo vsem odvisni od Boga. V nesreči nas blagoslovljena voda in sol spomnita, da nam je tudi v težkih trenutkih Bog blizu. S tem zaupanjem prosimo za njegov blagoslov. V danu prosimo Boga, naj blagoslovi to vodo, naj blagoslovi v čast svetemu Štefanu, da bomo po njegovem zgledu živo vero služili Bogu in bližnjemu. Molimo. Gospod naš Bog vodo si ustvaril, da dela zemljo rodovitno, nas pa poživlja in očiščuje. Podeli milostno vsem, ki bodo to tvojo stvar v čast svetemu Štefanu pobožno uporabljali ali se z njo kropili, da bodo rešeni vsakega zla in polni nebeške milosti po Kristusu našem Gospodu. Amen. Bratje in sestre, v danu prosimo Boga, naj blagoslovi to sol. Naj blagoslovi v čast svetemu Štefanu, da bomo po njegovem zgledu živo vero služili Bogu in bližnjemu. Molimo. Gospod naš Bog svojo cerkev si okrasil z mnogoterimi krepostmi. V tvoje roki sta življenje in smrt vseh živih biti. Zato te prosimo, blagoslovi to sol. Ljudi in živali, ki jo bodo okusili, obvari vsake bolezni in nesreče, zemlji pa daje obilno rast. Pomagaj nam, da bomo skupaj z vsem stvarstvom veselo slavili tvojo dobroto in ljubezen po Kristusu našem Gospodu. Amen. Torej sol si lahko potem naberete v vrečko, če jo potrebujete, jo zmešate doma in je blagoslovljeno. Tudi veterinari vejo, da sol pomaga živini in pri njenem blagoslovu. Sam želim še naprej lepo doživljanje božične skrivnosti, naj vas spremlja vaših blagoslov. Gospod